Ste zadovoljni z novim iPhonom? Mislim, sploh ga ne bi zamenjal tega prejšnjega, ne, ampak mi je čist mi je počepno, tako da pa če že kupujem, pa v bistvu ne maram onih proti velikih, ne. Ja, jaz to ne. Tako da prej je treba 2 roki uporabljati. Ja, prej sem imel tega nekega žepnega, ne vem, kaj je že bil za ena verzija, ta je pa zdaj nov, pa se še malo lovim. No. Ja. Hvala vam za čas. Nov let, Božič. Ja, taki časi. Itak je prazno vse skup. Ja. Mislim, grem jutri na smučanje, no, ampak. Aha, pa so se glih ujela. Ja, dobro. Želel sem govoriti o umetnosti, malo pa o ustvarjanju. To je nekaj, kar se mi zdi pomembno, pa mi je blizu. In jaz vas vidim res kot nek dober primer tukaj v naši mali državi, ki že toliko let ustvarjate. Ja. Mogoče lahko začneva še pred to tematiko, o kateri verjetno veliko govorite, a ne, o tej skupini. Ampak če greva nazaj v otroštvo, kaj v 50-ih ste se vi rodil, ne? V Trbovljah. To je nek tak področje, ki mi je blizu, zato ker moja mama je iz Hrastnika. In sem velik del svojega otroštva preživel tam, ne. V Hrastniku? V Hrastniku pri babici, ki me je čuvala. Ja se spomnim, ko smo bili mulci, pa smo šli ko smo bili mulci in smo šli prvič iz Trbovlj v Hrastnik. Sem rekel, ko pa je to za ena vas, mislim, ko je to samo ena ulica, mislim, Trbovlj ima 2, ne, ampak a to je samo ena ulica, pa samo ena fabrika čez celo mesto, ne. Kemična, ne? To je bilo, mislim, steklarna, zares. Steklarna. Pa tudi, mislim, da tudi kemična, ja. Ja, moj dedek je tam delal, ne, so veliki ljudje dobili raka tam. Zaradi teh hlapov in vse, kar so mešali. Ja, to so pač rane, če si bil v Rdečih revirjih, ne. V bistvu. Kako je bilo tam odraščati ali pa živeti? Malo me zanima ta duh, ki je tam bival. Mislim, tako, no, kaj pa vem, seveda, ko si otrok, ti je v bistvu, mislim, nimaš nekih drugih referenc, ne. In ti je super in bil je sneg, recimo bilo je na metre snega pozim, ne, kar je bilo, mislim, res, takrat se nam je zdelo to normalno, zdaj seveda, mislim, to čisto drugače gleda, če gledamo za nazaj. Ko smo bili otroci, je bilo super. Ko smo začeli odraščati. Ko se glava vklopi? Ja, ko smo začeli odraščati in ko smo v bistvu zaštekali, da obstaja še nek zunanji svet, ne. Takrat pa se ti začnejo seveda postavljati neki novi standardi, ne. Ja, mislim, Trbovlje je bilo zelo specifično, še vedno je, takrat pa sploh, ker je praktično bilo zgrajeno na kompletna recimo mitologija mesta in kulturne navade mesta in tako naprej so bile zgrajene na tem ne samo že komunističnem mitu o Rdečih revirjih in tako naprej, ampak tudi na že obstoječi industrijski, recimo, estetiki in kulturi, ne. Trbovlje so bile takrat res maksimalno industrijsko mesto, s tem, da si vstopil praktično skozi cementarno v mesto, ne, cementarno, ki je bila res onesnaževalec, maksimalen, ne. In pol si pač takoj naletel na druge tovarne, ne, ki so se tam razvrščale, ne. Seveda glavna centralna stvar je bil rudnik Trbovlje, ne. In ki je seveda tam prakticiral že, ne vem, od 19. stoletja dalje, če se ne motim, mogoče že celo prej. In kompletna ta neka estetska paradigma, s katero smo mi gor rasli otroci, ne, je bila zgrajena okoli industrijskih Rdečih revirjev,
slovenska komunistična stranka je bila ustanovljena na Čebinah nad Trbovljami oziroma med Trbovljami in Zagorjem. Trbovlje so bile vedno neke revolucionarne, levičarske in tako naprej, tradicionalno. Ne. Tam so bili tudi prvi štrajki, vedno tudi v času Jugoslavije. Zaradi tega, ker je bil delavski razred predvsem tam. Ker je pač bil delavski razred. Ja. Mislim, zdaj lahko, da se to v času komunizma mogoče malo tudi vse skupaj, kako naj rečem, polepšalo. No? Ampak ne, jaz sem imel dedka, ki je bil delavc, 50 let je delal v rudniku in on je bil, tako mi je razlagal te svoje dogodivščine, proteste, smatral se je za levičarja ves čas in razlagal mi je te pač proteste proti kapitalu in tako naprej. Ne. Skratka, bila je neka ta delavska zavest je obstajala in tudi temu primerno seveda kultura v Trbovljah smo imeli maksimalno izpostavljeno delavsko kulturo rudarjev in tako naprej. Skratka, kompletna ta scena, recimo umetnostna je nekako glorificirala to rudarstvo in industrijo in ne samo vizualno, tega je bilo kar precej, ampak tudi seveda v tekstih. Znane so knjige, ne vem, Ludvik Mrzel in kdo še njih parih je, no, teh znanih pisateljev, ki so se ukvarjali in pesnikov, ki so se ukvarjali z to rudarsko estetiko in tako naprej. In mi smo s tem seveda rasli kot otroci. Bil je znamenit rudarski pihalni orkester, znamenit je bil otroški pevski zbor Slavček, resnično znamenit in to je obstajal, mislim, precej dolgo časa. In skratka, v Trbovljah je bilo, mislim, da je mesto bilo, ne vem, nekih 10 do 15 tisoč populacija, ampak imeli smo leta 56 je bil zgrajen delavski dom Trbovlje, to je takrat bil največji kulturni dom v Sloveniji, ne. Absolutno največji, Ljubljana ni imela večjega in tudi še vedno je fascinanten. Zgrajen je bil v stilu recimo poznega modernizma, arhitekturna. In je fascinantna arhitekturna zgradba še vedno. Skratka, bil je delavski dom, ki je bil namenjen v glavnem delavski kulturi, ne? S tem, da je imel v bistvu eno veliko kinodvorano, veliko gledališko dvorano, 2 velika fojeja, eno kar precej veliko galerijo in še 2 dodatna prostora, kar precej velika tudi za razne, ne vem, posebne dogodke in tako naprej. Skratka, poleg delavskega doma smo imeli še Dom Svobode 1, to je bila kinodvorana v južnem delu Trbovlj, in pa Dom Svobode 2. Dom Svobode 2 je bil tudi neke vrste kulturni dom, podoben delavskem domu, sam ta je bil v severnem delu mesta, Trbovlje so precej razpotegnjene in imajo praktično 3 centre. Mesto ima 3 centre in tako, da so tudi te dvorane so bile nekako razporejene po celih Trbovljah. In za nas otroke seveda takrat, ko smo rasli, v vseh 3 kinodvoranah so vrteli filme in mi smo vsak film šli gledati 3-krat. Iz kje pa so bili filmi? Filmi so bili kar iz celega sveta. Spomnim se, da smo gledali recimo Aino Korida, Carstvo strasti, Nagiše Ošime, film ne vem, kdaj smo gledali, kot otroci v 70 letih, se mi zdi, oziroma malo po tistem, ki je bil objavljen, medtem, ki je bil drugje, recimo po Evropi, ne vem, v Angliji prepovedan.
Mi smo ga šli gledati, mislim, da smo jaz sem ga 3-krat gledal, 4-krat nekaj takšnega. Tako da, vsak film, tudi ruski filmi, se spomnim, kakšni so bili zelo res izjemni, poleg seveda teh raznih Vinetov, to smo gledali kot otroci in filmi, ne vem, biografski filmi o, ne vem, Janis Joplin recimo in tako naprej. Skratka, filmi so bili takrat, kinodvorane so bile za nas pravi okno v svet, no. V bistvu, kaj me zanima, a so bili ljudje v vaši okolici ali pa takrat, a so se kaj pogovarjali o režimu, ali so bili zadovoljni z režimom, koliko so poznali ameriške ideje, koliko se je hladna vojna čutila? Mislim, ni bilo... Mislim, spomnim se seveda kot otrok, da so se starši pogovarjali o recimo leta 1968, ko so Rusi udarili na Češko-Slovaško. Tega dogodka se spomnim in tega je bilo precej, ampak to so bile v bistvu formalne takrat novice, neka televizijski programi so že obstajali in na Dnevniku seveda se je dal to tudi slediti te novice, ne, pač ta en dnevnik, ki je obstajal, mislim, da takrat za celo Jugoslavijo. Tako da nekaj tega je bilo v zraku, ne, in vemo, kakšna je bila politika takrat Jugoslavije in je tako, da smo dobivali informacije z leve in desne, ni bilo, mislim, takrat v 60 letih, tudi ne vem, kdaj si ti rojen, ampak 90. No, v 60 letih so izhajale so revije, bilo je v bistvu ogromno časopisnih revij izdanih po Jugoslaviji, ne, in mi smo takrat dobili praktično revije iz cele Jugoslavije in jih tudi seveda kupovali in spremljali. In te revije so bile v bistvu precej, bom rekel, liberalne, ne. Start je precej zgodaj začel izhajati v Zagrebu. Start je bil takrat neke vrste jugoslovanski napol Playboy, pa zraven, poleg tega pa seveda je objavljen kup enih, recimo, zanimivih člankov o svetovnih seveda zadevah in tako naprej, ne. In Start je v bistvu kar dolg izhajanje, mislim, da zdaj ne obstaja nič več, ampak to smo zelo spremljali, ne. Spremljali smo tudi kakšne revije iz Srbije, ne samo pogrošne Čiki in Eva, ki so tudi izhajale in seveda in stripi. Alan Ford je bil zelo pomemben strip, ki smo ga praktično čakali vsak mesec, oziroma mislim, da vsak mesec. Skratka, tega je bilo precej, no. Jukebox recimo obstajal, mislim, da je bil to srbsko izdanje, srbska zadeva, in to je bil izključno revija o glasbi takrat v stanju, stanje v glasbi na področju kompletne Jugoslavije, ne. In takrat se je seveda spremljalo tudi to, kar se dogaja v Sloveniji, kar se dogaja v Srbiji, v Beogradu, v Zagrebu, v Sarajevu, v Bosni in tako naprej. Tako da to je bila neka generalna, dobivali smo seveda tudi, ne vem, bil je v Zagrebu, je izhajal celo fan revija Beatlov, recimo. Hrvaška oziroma jugoslovanska verzija precej glamurozne revije, ki so jo Beatli objavljali za svoje fane. Take stvari so se dobile, takrat so obstajale, tudi plošče so izhajale, določene plošče so bile objavljene tudi v Jugoslaviji. Jugoslavija je imela seveda kar močno takrat neko diskografsko navezo, ne, ker je pač obstajala, ne vem, Jugoton v Zagrebu in Suzi, mislim, da tudi v Zagrebu, RTB v Beogradu, ne vem, kaj je bilo v Sarajevu, ne spomnim se več, v Ljubljani je bila založba ZKP, in to je v bistvu bila kar močna scena takrat, no. Poleg tega so se plošče in knjige lahko uvažale, precej časa, že v 60 letih se mi zdi.
s tem, da je seveda neka umetnostna scena takrat v Jugoslaviji bila tudi izjemno močna. Od 60 let naprej, vemo, pri nas je bil horor, recimo v 60 letih, ne, skratka, obstajala je v bistvu ta neka konceptualna linija, že tudi v Sloveniji, da ne omenjam seveda zagrebških konceptualistov in beograjskih konceptualistov, kamor spada tudi Marina Abramovič, recimo, in tako naprej, ne. Skratka, to je nek čas, takrat je bil, bom rekel, bistveno bolj radikalen in liberalen, kot je zdaj. In tudi vplivi, ki so se dogajali, skratka, tisto, kar se je zgodilo v Ljubljani, je vplivalo na celo Jugoslavijo in obratno, ne, tisto, kar se je dogajalo. Mi smo bili informirani o tem. Skratka, to ni bila neka... Zdaj imamo v bistvu drugačno situacijo. Zdaj ne vemo, kaj se dogaja v Zagrebu, ne glede na to, da je 100 km stran od nas. Ne. Takrat pa smo bili informirani praktično o vsaki stvari. Ne. Tudi v tem recimo kontekstu neke mogoče malo bolj intelektualne scene, ker je izhajalo en kup enih revij, ki so takrat imele neko težo in tudi politično, ne samo kulturniško težo, tudi politično težo. In je tudi prišlo občasno do kakšnih pripovedi, recimo pri nas, ne vem, Perspektive, revija 57, ne vem, Sodobnost, Nova revija, Problemi in tako naprej, ne. Izhajali so študentski časopisi, tako kot je bil, ne vem, Mariborska tribuna, v Ljubljani je bilo kaj že, ne spomnim se ta trenutek, pomembna revija študentska, ne, seveda tudi Mladina, ki je začela izhajati, je v bistvu prinesla čisto novo dimenzijo. Skratka, bilo je tega precej, no. In te scene so obstajale, vsaka scena je imela neko specifiko, ne, ampak med sabo so bile v bistvu precej povezane. Kdaj ste pa v bistvu skupino ste formulirali, če prav vem, ko ste bili v 20-ih, zgodnjih 20-ih, ne? 1980. 80 se pravi, ste bili 22. To je bilo takoj po Titovi smrti praktično. Ja. Iz kje je prišla vsebina za to, ali pa mogoče predtem bi mogel vprašati, kakšen je bil namen takrat, a ne? A ste mislili tako, da bomo mi band narediti skupaj, ali gremo mi nek art projekt narediti? Mislim, treba se zavedati, seveda, takrat je obstajala že precej formirana scena tudi v kontrakulturi, v alternativni kulturi, ne. Od, ne vem, leta, obstajajo so že buldožerji, ki so izdali, mislim, da 75 ali 76, ta svoj izjemno pomemben album, ne. Tudi predtem so obstajale, Pljuni istini v oči, no. Tudi predtem so obstajale, je v Sloveniji in v Jugoslaviji v bistvu precej močna scena, od raznih, ne vem, Kameleonov, Faraonov, Rdečih dečkov v Sloveniji. To so bili vsi ti zametki in tudi ta revijski, ta nek generalni ta neka revijska scena, ki je obstajala, bila izredno močna in to so, rodili so se, ne vem, takšne skupine, kot so bili Mladi levi, ne vem, en kup jih je bilo na vseh teh možnih skupin že v Sloveniji. In seveda tudi v Jugoslaviji, ne, tudi Belodugme že obstajajo od leta, ne vem, mislim, da od konc 60-ih naprej, če se ne motim. Skratka, ta neka alternativna scena je imela nek svoj razvoj. Ne. In v Sloveniji takrat je od leta, ne vem, 76 dalje se je nekako formiral tudi punk, ne, s punkerti in z ostalimi punk bendi po eni strani, po drugi strani je bilo pa zelo močno gibanje, kaj je že bilo? V bistvu več teh nekih gibanj alternativne glasbe, takšne in drugačne, mogoče tudi malo bolj intelektualistične takrat. Ne samo punkovske, ne. In skratka, obstajala je neka močna scena, že sama po sebi, in mi smo seveda takrat hoteli biti del te scene.
ko smo se formirali. Pa je bila mala energija upora noter. Pa bilo je, to je bilo normalno. Mislim, bila je seveda ta nek upor proti establishmentu in tako naprej. Ne. Proti seveda takrat političnem establishmentu se drugega ni bilo. Bil je pač po Titovi smrti je bilo jasno, mislim, Jugoslavija je začela že razpadati tudi že malo prej. Ne. Recimo od ustave od leta 1974 naprej so šle stvari ekonomsko, kar precej navzdol, ne. V Jugoslaviji takrat in za Titovo smrtjo je bil ta razpad, takoj po tej Titovi smrti je razpad bil evidenten sistema. In in takrat je seveda ta alternativna kultura je seveda imela nek anti-establishment naboj, kar je čisto logično. In po drugi strani je seveda Jugoslavija takrat tudi v političnem smislu bila dovolj liberalna, da je te stvari dopuščala. Zdaj, tam nekje v začetku 80-ih let je tudi vzniknila ta znamenita beograjska scena, Šarla Okroba, ta električni orgazem, Idoli in tako naprej. Ne? In tudi v Zagrebu so se kmalu začeli formirale skupine, kot je bila, ne vem, Azra, Film in kupenih drugih skupin, manjših. Ne? In seveda obstajala je pa tudi že bosanska scena, sarajevska scena, Belo dugme, pa da ne omenjam Indeksov prej, ki so bili tudi zelo, zelo pomembni. In pa te razne težke industrije, ne vem, U-grupa, Korni grupa, skratka, bilo en kupenih enih skupin, ne, ampak recimo so se ločile nekako, tudi buldožeri so spadali bolj v 70. leta, medtem ko punk in pa ta neka nova gibanja so pa spadala bolj v 80. Ne. In mi smo takrat, ko smo se formirali kot nekakšna skupina, ne, seveda smo hoteli pač se iti tudi rock'n'roll, ne, ampak ne samo izključno rock'n'roll, ker smo nekako intuitivno razumeli, da to seveda za nas ne bo nekako dost. Skratka, nismo se smatrali čist neki rock'n'roll, niti ne punk. Bil je tudi velik problem, da zares nihče od nas ni bil kakšen blazni instrumentalist. Ampak smo pa seveda imeli neko širšo sliko, ki jo mogoče drugi niso imeli. Ravno zaradi tega našega poznavanja, ne vem, umetnosti recimo, širše, ne, in filma, zgodovine filma in seveda filmske umetnosti in tako naprej, pa tudi drugih stvari, tudi kaj vem, mislim, in literature in književnosti, no, in spektakla, teatra in tako naprej. Skratka, mi smo se takrat odločili, da bomo naredili nekaj, kar je mogoče malo več kot navaden rock'n'roll band. Ne? Imeli smo tudi neko zavedanje o avangardi, zgodovinski avangardi, ki nas je zelo zanimala. Skratka, avangarda, kakršna je nastajala v začetku stoletja, ne? V Italiji, v Nemčiji, v Rusiji in tudi iz tam smo seveda črpali precej, ne, in odločili smo se, da naredimo v bistvu nek projekt, ki je več kot band, ne, ampak ki seveda nekako uporablja vse te mehanizme popkulture. Čeprav smo zaradi te naše fascinacije za zgodovino umetnosti začenjali zares v galerijah. Ne. In na samem začetku smo nekako tudi delali neke projekte, kjer je galerija za nas predstavljala koncertni prostor, skratka, naredili smo, ne vem, neke pop-up razstave v Škucu, v kjerkoli, in zraven koncert, minimalen koncert, ki je bil več ali manj bolj tako noizerski, noise koncert, ne. Izhajali smo pač iz neke... Kaj to pomeni noise koncert? Pa to je bila v bistvu, glede na to, da smo se pravi na začetku, da smo kot prvo smo izhajali iz teh industrijskih revirjev, ne.
In da nihče od nas ni bil kakšen blazni instrumentalist, v smislu, ne vem, virtuos na kitari ali pa kaj takšnega, ne. Smo se odločili, da bomo v bistvu ustvarjali glasbo, ki se inspirira z industrijsko estetiko, ne. Z ambientom industrijske estetike. Takrat je obstajal nek trend tudi v svetu, ne, v tem smislu, in mi smo se priključili nekako na ta trend, ne, te industrijske estetike, industrial music, kot se temu reče, ki je bila v nekem smislu, recimo še nekateri še vedno smatrajo za v bistvu najbolj precizen opis dejanskega stanja neke svetovne, kako naj rečem, kulture v kontekstu seveda kapitala, ne. Industrial music, to je pač glasba, ki je črpala svoje estetske paradigme iz zgodovine avantgarde in prve in druge in tretje avantgarde, skratka, in začetne avantgarde v 90-ih letih, ne, Rusolo in kompletna ta futurizem in tako naprej. Preko avantgarde 40-ih, 50-ih let, John Cage recimo, in pa seveda najnovejše elektronske avantgarde v 70-ih letih, Stockhausen in Kagelberjev, ta neka elektronsko-akustična scena. Skratka, šlo je za metode, ki so bile drugačne od samo nažiganja na kitarah, ne, in udarjanja po bobnih. Šlo je v bistvu bolj za manipulacijo recimo nekih ambientalnih zvokov okolja, ne, ki smo jih repetirali, postavili v repetitivno zanko, ne, in jih kombinirali z drugimi zankami, skratka, šlo je za repeticijo določenih zvokov in dobili smo večkrat, včasih smo šli in smo tudi posneli, ker v tovarnah kakšne zvoke, ki so se seveda ponavljali, ne. Zvok repeticije, skratka. In to so bili naše osnove, naše začetne osnove, neki konkretni zvoki, ki smo jih pač malo manipulirali, še dodatno pa z raznimi efekti in tako naprej. Poleg tega smo seveda imeli tudi neke doma izdelane, ne vem, inštrumente in kitare in efekte in tako naprej, ki so producirali neke določene zvoke, ampak vse skupaj je zvenelo precej tako kot recimo neka velika fabrika, kjer se nekaj klepa in toče in ponavlja in repetira. Tako nič za radio, zares ne. Ne glede na to je, v bistvu moram reči, takrat to, kar se zdaj ne dogaja, ne, ampak takrat je obstajala neka oddaja, se možno, da tudi zdaj še vedno obstaja, ampak jaz jo dolgo časa nisem slišal, in sicer na Radio Zagreb je Veljko Despot ob nedeljah ob 12-ih predstavljal nove albume in tako naprej, ne, in se spomnim, ki je šel naš prvi album leta 85, Laibach, ki je precej ambientalno, industrijski, skratka delanje po teh nekih zgodnih metodah, ne, je predstavil kompleten album ob 12-ih popoldan v nedeljo, skratka praktično v prime timeu, v času kosila in tako naprej, na enem od glavnih radijskih postaj takrat v Jugoslaviji, ne. To je bilo kar zanimivo, no. Zakaj ste pa 5 let rabili do prvega albuma? Kaj se je v teh prvih 5 letih dogajalo? To je dolga zgodba. Mi smo... Malo časa. Zadnji sem predaval v Hongkongu praktično od začetkih Laibacha, ker neko razstavo smo imeli v Hongkongu zdaj. Pa ste pripravljeni. In sem predaval samo v začetkih, mislim, sem prišel do prvih 3 ali 5 let in sem rabil 3 ure za to, tako da ne bi zdaj tega ponavljal. Ampak v glavnem, ne, mi smo seveda snemali že prej, od leta 80 naprej, in tudi naši prvi studijski posnetki so se zgodili leta 82 in pol 83 in takrat tudi na posredovanje in s pomočjo Igorja Vidmarja
smo dobili pogodbo na založbi Kaset in plošč, ker je bila takrat situacija precej liberalna in so nekako podpirali to do neke točke. Se je vsaj v delu javnosti podpiral tudi ta subkultura, kontrakultura, tudi punk in tako naprej. Ne? Se vemo, takrat so bili veliki festivali, ki jih je Igor Vidmar organiziral, recimo Novi rok 82, 83, 81. Ne glede na to, da je bil Vidmar tudi, ne vem, dvakrat zaprt zaradi svojih teh pač aktivnosti kulturniških, ne, in tako naprej. In tako je tudi Laibach mi smo podpisali z Vidmarjevo pomočjo, smo podpisali pogodbo za založbo Kaset in plošč. Takrat je bil Rubežnik, mislim, da glavni direktor, in Umek njegov namestnik. Mi smo bili z vsemi tudi pozneje smo bili v dobrih odnosih, tudi zdaj smo še z Umekom, ki hodi na naše koncerte, ampak je 83. je prišlo do škandala, ki smo ga uprizorili na glasbenem bienalu v Zagrebu, in malo po tistem je prišlo do prepovedi Laibacha. A mi opišete tale škandal? In skratka, in zaradi tega so posnetki takrat založba Kaset in plošč tega albuma ni hotela več izdati, objaviti, ne. In so nam dali posnetke, so rekli, bejte vi to, pejte s tem kamorkoli hočete. Skratka, in nekako smo to leta 85 objavili sami, oziroma založba Škuc Ropot, Igor Vidmar je to objavil, zato je nastala ta razlika, ne? Ampak brez imena Laibacha, ker je bil pač naše ime je bilo prepovedano od leta 83 do 87 nekako. Mislim, ta prepoved, moram reči, kar tako že znamenita, no, tako da se mi jo ne da kaj veliko ponavljati, ampak leta 83 takrat je bil v Jugoslaviji, v Zagrebu, je obstajal zelo znamenita glasbeni dogodek in to je bilo, še vedno obstaja zares, glasbeni bienale, muzički bienale Zagreb. Tja so hodili največji frajerji v kontekstu recimo svetovne neke glasbene scene, predvsem govorimo o klasični, pogojno rečeno klasični, ampak eksperimentalni, akustično, avantgardni sceni in tako naprej, ne. Našteti razni Cage, Stockhausen, Kagel, Berio, ta neka scena, ki je v 70-ih letih recimo označila v bistvu ta nek višek v kontekstu recimo klasične glasbe, ampak te eksperimentalne elektroakustične klasične glasbe, ki je uporabljala elektroniko, ne. To so iz te scene so izhajali recimo pozneje tudi Kraftwerki, ne, ki so pač zelo pomembna skupina za razvoj elektronske glasbe današnje in tako naprej. Skratka, in Zagrebški bienale je bil eden najpomembnejših svetovnih festivalov v tem kontekstu, ne, in tam se je dogajalo svašta. Svašta se je dogajalo. Skratka, bili so multimedijski spektakli, ne spektakli v smislu, ne vem, tega, kar se zdaj dogaja v Stožcah, ampak v smislu resnične, recimo, neke Gesamtkunstwerka, no, mislim. Drzna umetnost se je takrat dogajala v času seveda še vedno prevladujoče komunistične vladavine v Jugoslaviji. Skratka, to je bil eden od teh momentov, ki je Jugoslavijo delal drugačno od drugih držav. Eden od teh momentov, podobne stvari so recimo bila filozofska šola na Korčuli in tako naprej, kamor so tudi hodili praktično filozofi iz celega sveta in nekako gradili to neko lokalno sceno, kamor iz te iste šole izhaja tudi Žižek in Rastko Močnik in tako naprej. Ne. Skratka,
Glasbeni bienale je bil en tak zelo pomemben moment, ki pa je nekako, politika ga je pustila ob strani, ker to je bila itak neka višja umetnost in skratka, to ni bilo tako bistveno in absolutno ne nevarno. Ne? In mi smo takrat nekako, se nam je zdelo, da Laibach seveda za svojo spektakelsko obliko Gesamtkunstwerka, združevanje različnih vej umetnosti, da spada tudi na glasbeni bienale. In smo nekako uspeli priti na ta glasbeni bienale, ki ga je takrat vodil Igor Kuljerič. Igor Kuljerič je bil en precej, bom rekel, liberalen, zdaj je žal že pokojni. Mi smo mu naredili kar precej sivih las. Skladatelj, hrvaški. Njegov asistent je bil pa Josip, kaj je že ta hrvaški predsednik je bil poznej, Josip, bil je hrvaški predsednik, no, mogoče 3-4. Mesič? Ne, Mesič. Josip. Ne, Josip, kaj že je. Anyway, skratka, ki je tudi skladatelj in pozneje je bil hrvaški predsednik, to je bil njegov namestnik. In je pozneje tudi večkrat govoril o tem našem nastopu, da je bilo to pa res nekaj, something very special. No, anyway, mi smo uspeli priti v ta kontekst glasbenega bienala in smo se dogovorili, da imamo koncert od 12. po noč do 5. zjutraj v dvorani Moša Pijade takrat, to je zdaj Bugalu, znameniti, ampak takrat je bila to znamenita dvorana Moša Pijade. Ni se kaj dosti spremenila, pred kratkim smo se pa tam igrali. In je približno 1000 ljudi sprejme dvorana, ampak nastopili smo seveda v kontekstu glasbenega bienala, kar je za nas bilo zelo pomembno. 5-urni slot. Pomemben kontekst, ja. 5-urni pa zato, ker smo zraven pripeljali še dve angleški skupini, Last Few Days in 23 Skidu. To so bile skupine, ki so bile podobne estetskih recimo standardov, kot smo bili mi. In smo z njimi naredili tudi en večer prej koncert v Ljubljani in naslednji večer v Zagrebu, v kontekstu tega glasbenega bienala. In Laibach je takrat uporabljal posebej za ta glasbeni bienale smo takrat poiskali nek film, dokumentarni film o Jugoslaviji. Uspehi Jugoslavije, tak klasičen propaganden film o Jugoslaviji, ki je v bistvu zelo kvaliteten. Še zdaj ga vrtimo občasno, zdaj pred kratkim smo igrali v Jajcu in smo ta isti film vrteli v tej dvorani, kjer je bil Avnoj ustanovljen leta 1943. Skratka, to je v bistvu kar znamenit film, dokumentarni. In seveda mi smo ga takrat vrteli iz, ne vem, mislim, da je bil 16-milimetrski film, iz 16-milimetrskega projektorja preko celega odra. In seveda je to pač, ponavljam, film o uspehih Jugoslavije, kjer imaš noter seveda vse dogodke in politične in kulturne in kongrese in sestanke in turistične in Bled in kongresi in Tito in skratka in tako naprej. Nek pozitiven film v Jugoslaviji. Ne? Zraven smo seveda igrali to svojo precej mračnjaško glasbo, industrijsko, eksperimentalno in tako naprej. Ne? Oblečeni smo bili pa v jugoslovanske vojaške uniforme. In naši teksti so bili v začetku sestavljeni predvsem iz raznih fragmentov, raznih partizanskih pesnikov, pa tudi kakšnega belogradističnega smo zraven dodali. Skratka, neka kombinacija enega in drugega. Ne? In poleg tega smo med koncertom, med samim nastopom, ne, smo pa vrteli še dodaten super 8-milimetrski filmček, ki je bil inštaliran na projektorju na odru, ki smo ga vrteli nek tak lup, porno lup, pornografski lup,
ki je bil sicer manjši od seveda od onega drugega filma, ne, ampak je bil nekakšna motnja v tej neki propagandni, na tem propagandnem filmu, ki se je pojavljal seveda občasno vsak tok časa tam na tem glavnem filmu in skratka ta lup je bil pač nek felacijo, ne vem točno, precej grafičen, bom rekel, radikalen grafičen, ne, in skratka konkretna ta neka pornografija. In to se je zgodilo, to je šlo tudi preko Titovega obraza in tako naprej, ne. In seveda je bil škandal, takoj prišli so najprej, mislim, da seveda organizator in je hotel zaustaviti koncert, ampak notri je bilo 1000 ljudi in tega ni hotel delati radikalno. Na kar je prišla policija in tudi oni nas niso spravili z odra in tako naprej, na kar je prišla vojaška policija in pa so izklopili dejansko vse, kar kompletno zvočanje, vse živo, ampak mi še vedno nismo hoteli iz odra, ne. In zraven so se obe dve skupine angleške so se tudi pridružile na odru in tako naprej. Skratka, to je trajalo do, ne vem, nekih tam 3., 4. ure, dokler nas niso zvlekli z odra. In to je bilo to. Na kar seveda po festivalu, po tem nastopu, ne, so bile reakcije hrvaške politične scene maksimalno negativne, da je to pač katastrofa, da je to treba, da je to izkoriščanje konteksta in kar je res, seveda mi smo to izkoristili kontekst in da je treba skupino Laibach pač prepovedati. Ne. Oni so se dejansko pritožili slovenski takrat kaj je bilo takrat, mislim za SMS-ju in kaj je že bilo, SZDL in tako naprej. Skratka, na tem nivoju se je to dogovarjalo, ne. In to so padali kar hudi protesti in seveda, mislim, komunisti in partizani in ne vem kdo vse živo. In so zahtevali prepoved. In medtem, ko slovenska takratna politična oblast, kot rečeno, je bila že precej mogoče malo bolj liberalna, ker v ostalem delu Jugoslavije in niso hoteli ustvariti neposredne prepovedi, ne, ampak so bili malo bolj, so poskušali to narediti na malo bolj inteligenten način in sicer tako, da so nas povabili da so nam dali prime time na televiziji, ki je imela takrat samo 2 programa, če ne celo samo enega, ne vem, in sicer v oddaji TV Tednik je bil nekako takoj po Dnevniku na televiziji in intervju z nami, ki ga je vodil najboljši takrat televizijski novinar Jure Pengov. In mi smo to sprejeli. Nekako so računali, da se bomo sami ukinili skozi ta intervju. Skratka, da ne bomo dorasli temu intervjuju in tako naprej. Mi smo to sprejeli in smo nekako iz tega hoteli narediti v bistvu konceptualno, artistično akcijo pred največjim medijem, ki je takrat obstajal na televiziji. Je šlo v živo to? Seveda je šlo v živo. Ampak čist v živo, ni bilo kakšnih sekund zamika? Ne. Zdaj pa res ne vem, je šlo v živo. Mislim, ne, ni šlo v živo. To je bilo posneto naprej. In sicer snemali smo v galeriji Škuc. Ampak mi smo to takrat zaštekali, da pač nas bojo seveda hoteli nekako, da je to neka past, v katero nas hočejo zvleči in smo jim celo dodatno, kako naj rečem, pomagali. Hoteli smo v bistvu še več. Ja. Tako da medtem smo pa pripravili odgovore na njihova vprašanja, ki so bila pa v glavnem sestavljena, mislim, precej sestavljena iz teh nekih političnih izjav od Kardelja do Tita in tako naprej. Nekako smo jih
vstavili v te naše odgovore. Skratka. In, zamaskirali, niso vedeli, da so to citati. Niso kaj dosti vedeli. Okay. Mislim, mogoče Jure Pengov vedel, no, ampak ostali publika v glavnem tega ni vedela. Skratka, anyway, mi smo ta intervju je dosegljiv na YouTube, ga lahko vidite. In odgovarjali smo popolnoma mirno in drug dan. In pol je Jure Pengov vse skupaj postavil v kontekst, namreč pred nami so kazali nekaj, v tem istem TV tedniku so kazali nekako probleme, ki so jih Slovenci takrat doživljali na ozemlju pač Trsta in zamejski Slovenci za italijansko fašistično, neofašistično sceno in tako naprej. Ne. Za našim intervjujem je bil podoben prispevek z Heimatdienstom na Koroškem in tako naprej. Ne. Sploh hoteli so vas dati v ta Hoteli so nas dati v ta nek kontekst, ne. Hoteli so nas prikazati kot neke naciste in tako naprej. Mi se seveda nismo opredeljevali, ne. Ampak bili smo oblečeni v jugoslovanske vojaške uniforme, ki so bile pa seveda na teh črno-belih televizijah črno-bele. Ne? In imeli smo svoj črn križ, ne? Simbol, in tudi pač odgovarjali smo resno, oziroma odgovarjal samo naš frontman na vnaprej. Bral je seveda tam vnaprej pripravljene odgovore, ostali smo pa sedeli mirno in strogo. No, skratka, to je bil nek performance in Jure Pengov je na koncu dodal, je vmontiral, no, zdaj upa, da se bo kdo zganil končno in da bo zatrl te nevarne ideje tule sredi Slovenije in Ljubljane in tako naprej. Skratka, pozval je preko glavnega medija, takrat televizije, ne, je pozval na internet, seveda ni obstajal, pozval na linč dobesedno. Ne, in tukaj je bilo jedro problema. Ta performance je nekako takrat sprožil en kup akcij strani, recimo, te neke levičarske scene, ki je seveda se zavzela ne samo za nas, ampak skratka, problematizirali so ta princip, ne, da se uporablja medij za linč. Ne. Tako da je bil to nekako takrat precej pomemben javni dogodek, kako ne rečem, naslednji dan to je gledali 500,000 ljudi po celi Sloveniji in to je izgledalo precej scary, ljudje pač kaj tazga še niso videli. In mi smo bili resnično takrat v neki nevarnosti in smo se tudi umakli v kartuzijo pleterje za nekaj časa, za teden dni, da so stvari malo polegle in tako naprej. Ampak mi smo takrat seveda tudi sicer hodili naokoli v teh svojih uniformah, ne? Tudi v javnosti, ker smo prakticirali to neko resnost. Ne? In je takrat je nekako posredno prišlo do te prepovedi uporabe imena Laibacha, ki pa formalno zares ni obstajala prepoved, ker ni bilo pravne osnove za to. Skratka, šlo je bolj za neformalno prepoved. Ne? Mi takrat tega nismo vedeli, ampak bilo je seveda takrat se zadela, mislim, da ali kako točno, ne spomnim se več, je nekako so zahtevali, da se to ime ne uporablja, Laibach, ker to je bilo anatemizirano ime takrat, ne, po vojni. In da, skratka, da mi tega imena ne moramo uporabljati in niti za najavo koncertov in tako naprej, ampak mi, ne glede na to, mi smo rekli, ok, če nas pač ne marajo, gremo pa ven in takrat smo leta 1983 šli na prvo evropsko turnejo po
mi smo takrat rekli, po okupirani Evropi, po vzhodni in zahodni Evropi. No. Naredili smo cirka 20 koncertov takrat po leta 83, sami smo organizirali to in to je bilo kar presežek skupaj za to angleško skupino Last Few Days. In na zadnji koncert je bil takrat v Londonu, nekje 23. decembra, če se ne motim, ali 23. decembra se mi zdi v Londonu, zadnji koncert. Pri tem smo bili pač po vzhodni in zahodni Evropi. In to je bila neka fenomenalna izkušnja in mi smo takrat tudi podpisali pogodbe z drugimi založbami in tako naprej. In v Ljubljani pa pač Vidmar na Škucropotu izdal album Laibach, brez imena Laibach, ampak samo z našim simbolom, s križem. In tako smo tudi koncerte delali. Tudi v Ljubljani smo naredili ilegalni koncert, mislim, čist pravno formalno prijavljen, ampak brez imena, ampak samo naš črn križ in tako naprej, ki smo s pridom uporabljali moč simbola, ker so si vedeli, to so Laibach in čao. Tako da v bistvu mi smo to vzeli, to prepoved smo vzeli pač bolj kot kreativno igro. Ne. Ampak to verjetno ste nakazovali v tej smeri, a ne, že z izberom imena, s temi uniformami, seveda, pozicijo tega križa nekje. Absolutno, mi smo dejansko hoteli provocirati in to še zdaj radi počnemo. Priznam. Ne, se jaz to ful spoštujem, ker se mi zdi, da je to ful pomembno za družbo, da nekdo odreza v stvari, ki so... Pač mi smo to smatrali takrat za neko čisto legitimno in še zdaj smatramo za legitimno metodo, ne. Seveda je butasto nekaj provocirati v 3 dni, ampak stvari morajo imeti nek rep in glavo, recimo, mislim, je smiselno, ne. Da gre za neko vsaj duhovito provokacijo, če že drugega ne, ampak v vsakem primeru se provokare pomeni, da ti v bistvu pozivaš k odzivu, no, dobesedno praktično. Ja. Jaz v bistvu nisem umetnosti, nisem bil v stiku z umetnostjo večino svojega življenja in potem sem en citat enkrat prebral, pa ne vem, kdo ga je izrekel, mogoče boste vi vedeli, ampak umetnost v bistvu pomiri nemirne in vznemiri mirne. In to se mi zdi, da res ta odziv nagovarja, ne? Da nekaj začutiš, a ne? Če si miren, boš nemiren, če si nemiren, te bo pomirila, ista stvar, ne? In slaba umetnost je po moje tista, ki nič ne naredi, ne? Ki gre mimo in se nobenega ne dotakne na kakršen koli način. Zdaj, pojem umetnosti v bistvu obstaja v neki zavesti šele od seveda začetka 19. stoletja naprej. Ne. Nekje s pojavo fotografije. Ne. Vse tisto prej, kar je bila v bistvu v osnovi rokodelstvo v nekem smislu. Ne. To so bile velike rokodelske delavnice, ki so delale pač v službi kapitala, cerkve, bogatih buržoazije, recimo, ki so nekako plačevali te rokodelske skupnosti, umetnike, kakorkoli, artizane, skratka, rokodelce, no, obrtnike, da so izdelovali njihove portrete in tako naprej. Ne. Vse vemo, da vsa ta velika imena, kot je, ne vem, Rubens in tako naprej, on je tako imel svojo šolo, kjer je delal več teh rokodelcev, ne, in so Rubens je mogoče pa na koncu samo dodal podpis, ne, ker je bil to pomemben trademark takrat. Vedeli se, to izhaja pa iz te šole, skratka, to je kvalitetno samo po sebi in tako naprej. Ne. S pojavo fotografije seveda pa je kar naenkrat ta potreba, ker je bila fotografija hitrejša in tudi boljša, bolj verodostojna in cenejša. Ne. Skratka, kar naenkrat so ti portretisti izgubili svoje mesto oziroma svoj smisel. Ne. In takrat se je šele začelo dogajati v bistvu razmišljanje o tem, kaj pa sploh
to je zdaj, ne, to slikarstvo in tako naprej, kaj je zdaj to, mislim, kaj naj pa mi zdaj tukaj naprej delamo za tem, ne, portretov nima smisla več in pol so začeli v bistvu razvijati to, čemur smo pozneje seveda rekli umetnost, ne. Pardon. Problema. Umetnost, ne, in obstaja seveda znamenito vprašanje was ist Kunst, ne, ki ga je pri nas Raša Tudosevič postavil v 70 letih v svojih konceptualnih akcijah. Obstajajo vprašanja, ki jih je Josef Beuys, tudi konceptualist, znameniti nemški in velik učitelj jugoslovanskih konceptualistov takratnih, ne, tudi izpostavljal Kunst ist Kapital in tako naprej. Skratka, mi smo to, recimo, smo precej poznali, ne. Obstaja Entartete Kunst, ne, razstava, ki je v bistvu, s katero je Hitler takrat definiral to, kar je izopačena, modernistična umetnost, ampak on je zares definiral nehote modernistično umetnost. V bistvu to, kaj je več od rokodelstva, tisto, kar je umetnost po nekakšni tej svoji, ne vem, višji, recimo, funkciji, no. Skratka, to je zanimiva zgodba, ne. Hitler je pač kot propadli slikar, ne, je bil, se je odločil, da bo šel v politiko, zato ker pač niso cenili njegovih slik, ne. In pol kot politik se precej ukvarjal s to estetsko paradigmo, ne. On je, se vemo, imel je celo nekaj smisla, dizajniral je hroščka, ne, ljudski avto, Volkswagen, dizajniral je celo vilce, nože, take stvari, ne. Dizajniral je tudi v arhitekturi, je imel precej smisla, ne. On je skupaj pač z kaj je že bil arhitekt, Hitlerov arhitekt, da se ne spomnim njegovega imena, ampak Hitler je takrat koncipiral neko arhitekturo, državno arhitekturo. Ja. V prihodnosti Tretjega rajha so državno makete. arhitekturo, kupola, Germanija, Berlin in tako naprej, ne, ki je bila v bistvu ultrakonzervativna, ne, in bi se nekako počivala na starih antičnih, ne, paradigmah in tako naprej. On ni maral Bauhausa, funkcionalistične arhitekture in tako naprej. Ne glede na to, da je pa po drugi strani pa uspel sestaviti ta avtomobilček, ne, Volkswagen, ki je bil pa praktično čist Bauhausovski izdelek. Res je, ne. ja. Ampak ne glede na to, med drugimi zadevami seveda tudi ni maral sodobne umetnosti, abstraktne umetnosti, ne. On je imel praktično, bil je fan, kako naj rečem, striktno harmonike, ne. Če bi to zdaj prenesli v slovenski prostor, ne. In je seveda takrat je obstajala že umetnost, velika definicija umetnosti. V Evropi obstajajo seveda modernizem v velikem, kako naj rečem, v vseh odtenkih, ne. Pač modernizem, ki se je nekako začel s Cézanom naprej, oziroma že kar tudi z impresionisti in pointilisti in tako naprej, ne, preko seveda avangarde, ki se je najbolj spraševala, kakšna je sploh funkcija umetnosti in tako naprej, ne. Konstruktivisti, ruski, italijanski futuristi, ki so bili režimski, in tudi ruski konstruktivisti so bili v bistvu režimski, ne. S tem, da oni so tam pač podpirali komunizem, futuristi italijanski so podpirali fašizem, ne. V Nemčiji pa si imel pa seveda neko drugo linijo od neoekspresionistično, Blaureiter, ne vem, en kup enih precej radikalnih in duhovitih umetniških skupin je obstajalo. In Hitler seveda ni maral abstraktne umetnosti, ker je ni razumel, ne. Pozabil sem moment tukaj seveda najbolj pomembno figuro verjetno v umetnosti, in to je Marcel Duchamp, ki je že leta, ne vem točno kdaj je bilo to, 21. je postavil to svojo
ta svoj pisoar, ne, kot umetniški izdelek, ne, znameniti. In on je itak bil pač največji mislec v kontekstu umetnosti in 20. stoletja. Skratka, Hitler ni maral abstraktne umetnosti, ker jo ni razumel, šla mu je na živce in je naredil izbor Entartete Kunst, pač izkvarjena, ali kako bi se to prevedli, izopačena umetnost, ne, in ta razstava je obstajala v Nemčiji in sem noter zbral je v bistvu vse tisto, kar je česar ni maral, ne, in ta razstava je potovala po Nemčiji in to je v nekem smislu bila definicija tega, kar je praktično takrat obstajalo kot sodobna umetnost, ne, in to je videlo kar precej ljudi, ne, zares. Tukaj gre za en tak zabaven paradoks. Po drugi strani je seveda izdelal tudi, je postavil tudi en kup enih razstav, ki so bile sestavljene z njemu všečnimi umetniki, ne, nemškimi in tako naprej in evropskimi, in vemo, da so seveda tudi Gering in ostali in Goebbels in so enostavno zbirali in kradli po celi Evropi v bistvu te klasične slikarje, ne, iz prejšnjih stoletij, skratka, to neko lepo umetnost v bistvu, oziroma lepo obrtniško umetnost in tako naprej, ne. Tukaj je en kup enih zanimivih zgodbic, no, zakaj sem že to začel razlagati? Jaz sem se v bistvu vprašal, če ste zavestno, verjetno ste si predstavljam, ne, zbrali me, pa potem šli v te smeri. Zato, ker absolutno, seveda. Čisto zavestno smo šli v to. Mi smo tudi leta 1982 napisali praktično naš manifest, ki ga najprej nismo hoteli imenovati manifest, pa k temu se reče 10 točk konventa. To je tak malo bolj poetični manifest, ki je zelo precizen. Zdaj, če ga preberete, so noter v bistvu vse te točke več ali manj, bom rekel, stojijo tako 80%, no. Okay. Še vedno so relevantne. In ta manifest je bil pozneje leta 1983 objavljen v Novi reviji, ki je ravno takrat enkrat začela izhajati, mislim, da je začela izhajati leta 1982. In mi smo jim poslali v bistvu v objavo ta naš manifest in smo zahtevali, da se objavi v rubriki Umetnost in totalitarizem, ki ni obstajala, ampak smo mi sami določili. Dali smo pa naslov prispevka Akcija v imenu ideje. In sicer zato, ker je Nova revija takrat v svojem programu, oni so se bali, da jih bojo prepovedali spet, tako so prepovedali perspektive. Šlo je praktično za iste ljudi, skratka ti intelektualci, Dimitrij Rupel, Taras Kermauner, Tine Hribar in tako naprej, ne. In oni so takrat v tej svoji nekem svojem manifestu Nove revije so takrat izpostavili, da Nova revija ne bo akcija v imenu ideje, ne, skratka, da se ne bojo šli politične akcije, ne glede na to, da vemo, da so pač leta nekdaj 86, kdaj so objavili ta slovenski nacionalni program, ne. Ampak takrat so bili še malo tako pač preplašeni, no. Niso si seveda upali in so imeli tudi probleme z našim prispevkom. Niso bili najbolj navdušeni, ko smo jim to poslali in niso hoteli tega avtomatično objaviti. Takrat je bil glavni urednik, mislim, da Dimitrij Rupel. On je, ne glede na to, da je bil naklonjen, je pač bil zadržan in je tudi izjavil, da je nekako problematično to objaviti, ne. Ampak je Taras Kermauner takrat zahteval, je rekel, da če niso sposobni takšne stvari objaviti, ne, v tej svoji Novi reviji, da pač seveda je brez veze, da sploh obstajajo. In pa so se nekako odločili, da bojo šli v objavo pod pogojem, da Taras Kermauner napiše pač nek tekst
analitični tekst o Laibachu, o poetiki Laibacha, in tako da ta tekst obstaja v številki 13-14. Naj bi pa tudi bil drug del, ne vem, ki pa mislim, da nikoli ni šel. Skratka, nova revija 13-14 obstaja ta tekst, ki je objavljen skupaj z pač našim prispevkom, kjer ta razkrmana analizira poetiko Laibacha in tudi ta manifest, ki je, moram reči, še vedno, še tudi zdaj je to eno od najbolj lucidnih analiz tega, kar smo mi takrat delali. No, skratka, mi smo v tem manifestu smo, pojasnili zelo precej lucidno to, kaj Laibach je, zakaj uporabljamo to ime, takšen simbol in tako naprej, in kaj se gremo in kakšne so naše metode, in ta manifest še vedno stoji. To je bil tudi manifest, moram reči, mogoče še ta malenkost, ki ga je pokojni Janez Drnovšek pred svojo smrtjo nekako proglasil za enega od temeljnih tekstov slovenskih, takrat slovenske, ne ravno pomladi, no, ampak eden od teh temeljnih tekstov, ki vzdrži recimo vodo. A mi poveste par teh odgovorov na ta vprašanja, ki jih je ta manifest pojasneval? Ker tako me zanima, malo je bilo, če prav jaz razumem, vsak to razume po svoje, no, ampak v tistem času imamo nek režim, nek establishment in zdaj mi s temi akcijami pa umetnostjo preizkušamo meje tega režima, pa v bistvu, ko poklekne, ko nas cenzurira, ko nas prepove, smo v bistvu že sam s tem pokazali, kakšen je, ne? Tako jaz to pač razumem. Ne? In zdaj v temu manifestu me zanima, a so bile stvari iskreno pol izrečene z vaše strani, ker recimo umetnik se mi zdi, da je tako kot čarodejk, takrat, ko razloži trik malo zgubi vrednost, ne? To me malo zanima, če razumete mojo Ja, seveda. Ne, to je seveda, moram reči, da ta trik, ne, naš je bil sicer velikrat poskušan. Obstaja veliko poskusov analize in pojasnitve tega našega trika, ne. Slavoj Žižek recimo je o tem precej pisal. On je postavil to znamenito tezo, da je Laibach nekako med ostalim je izjavil, da smo odgovor na zadnje lakanovsko vprašanje, ne, na ultimativno lakanovsko vprašanje. On je postavil to tezo o nadidentifikaciji pri Laibachu, skratka, kako Laibach prakticira, ne, kako funkcionira, kako se nadidentificira v bistvu za neko pozicijo, ki jo skratka, da smo, če poenostavim, da smo bolj državotvorni od države, ne. Klasičen primer nadidentifikacije je možno najti recimo v filmu Zelig, Woodyja Allena. Če mogoče poznate. Ja, ful časa nazaj sem ga gledal. Zelig, to je Woody Allen v različnih kontekstih, ima problem z svojo lastno identifikacijo, ne, in pride v določen kontekst, ne vem, zdravnikov in se začne obnašati kot zdravnik, oziroma pride med Indijance in se spremeni v Indijance in skratka. To je ta neka nadidentifikacija v socialnem kontekstu, ne. Ali pa mogoče podobna stvar, če vzamemo filmsko zgodovino, recimo tudi precej zanimiv primer nadidentifikacije veliki diktator, Charlie Chaplin, ki je brivec, ki je podoben pač Hitlerju, ne? In ga zamenja in se pol nekako nadidentificira z vlogo, ki jo igra, ne. Skratka, kar naenkrat je, to je tudi igralska metoda, ne, ki je lahko zelo nevarna, ne, če se ti popolnoma identificiraš z likom, oziroma se nadidentificiraš z likom, ki ga igraš, ne. Mi smo to pač prakticirali in to je v bistvu, recimo, to je bila ena razlaga tega, kar pač Laibach počne, ne.
Ampak prvo je imitacija identifikacije, ne dejanska identifikacija. No, pač mi smo vzpostavili, mi smo se s tem dosti igrali, no, kako ne rečem. In tukaj je bilo precej manevrskega prostora vedno, ne. Ampak mislim, da je zdaj to imitacija ali je dejanska nadidentifikacija, seveda. Če bi bila dejanska nadidentifikacija, bi lahko bilo za nas to neko samomorilno početje. Nekaj tudi do neke mere je bilo, seveda se smo bili fanatiki, ne, in še vedno v bistvu smo, zakaj pa ne, v določenih stvarih. Ampak ja, to je vedno problem, ne. Do kjer točke greš v tej svoji nadidentifikaciji. Ne. Ampak dobro, mnogi so hoteli to opisati, pa Žižka ste omenili, pa tako ne, ampak če jaz prav razumem, tam manifesto ste pa vi opisali sebe. Ne, mi smo opisali metodo, naše metode, ki so zelo precej jasno definirane, skratka Laibach deluje kot kolektiv, naš jezik ni politični, delo je industrijsko in tako naprej, ne. Mi seveda nismo prakticirali političnega jezika v smislu dnevne politike, ne. To nas nikoli ni zanimalo, ampak naš glavni interes je bil nekako definirati odnos med umetnostjo in politiko, med kulturo in ideologijo, recimo, na presečišču, ne. To nas je zanimalo, to je praktično glavno vprašanje, kako naj rečem, tudi recimo pojmo umetnosti, ne. V umetnosti, kaj pa je funkcija umetnosti? Če ne iskanje recimo tega presečišča, kjer pride do čutnega svetenja ideje, ne, praktično do definicije svobode, ne, ki je vedno v tisto, kar je vedno neulovljivo, ne, zares, ne. In to je nekako verjetno glavna funkcija umetnosti, ne. To lovljenje pojma, kaj pa je svoboda v kontekstu, ne, ideologije, kulture, politike in nekje v tem presečišču. Kaj pa če tako zelo resno vas vprašam o pogledih na svobodo govora kot vrednoti, pa cenzuri? Moram reči, to se nam zdijo zelo zastareli pojmi. Okay, svoboda govora, cenzura in tako naprej, zato ker je to zdaj, mislim, da enostavno ti pojmi ne zajemajo več, niso sposobni definirati tega časa, kakršen je, ne. Svoboda govora danes je čist nekaj drugega, kot svoboda govora, ne vem, v 60 ali pa 40, 30 letih, kjer je v bistvu ta delitev medijskega prostora oziroma oblike medijske so bile popolnoma drugačne in tudi sama politična, recimo, struktura, ne, oblasti. Danes je seveda v nekem smislu svoboda govora, kaj pa vem, v Ameriki recimo je svoboda govora, seveda mislim, uzakonjena, ne, ampak praktično pa ne predstavlja, nima nikakršne moči, ne, ker je izgubljena v šumu informacij, ki so enostavno, in pa tudi v samem političnem sistemu, ki je sicer po neki definiciji demokratičen, ne, vemo pa da seveda, da ni, ne. To, kar se dogaja v Ameriki ta trenutek, je klasičen primer v bistvu negiranja oziroma izkoriščanja nekih demokratičnih principov, ki so praktično dnevno mislim, ne, demokracija v teh časih je tudi neka smešna zadeva, ne. Aha. Kaj pa če primerjava, ne, se pravi, lažje to primerjata, ne, nek čas ali pa ta čas ali pa neko ozemlje, pa drugo ozemlje, pa neko državo, pa drugo državo, ne. Ja. Verjetno, če primerjava Kitajsko, Rusijo. No, mi smo bili v Severni Koreji, ne, tam je seveda svoboda govora nekaj popolnoma drugega, kot je
v Iranu, recimo, mi smo tudi v Iranu bili večkrat in poskušamo v Iranu tudi še vedno postaviti našo verzijo Alamuta, ki smo ga delali v sodelovanju z iranskimi umetniki, skladatelji. Zdaj gremo v kratkem spet v Iran na pogovore z njihovimi uradniki. Mislim, zanimiva zgodba za njihov režim. Seveda, to je zgodba, ki se dogaja v Perziji, ne? Ampak v resnici pa je to zgodba, ki se bolj kdajkoli tiče tega časa, ne? Ker je praktično ta osnovna ideja, ta osnovna ideologija in tudi osnovni moto te knjige Vladimira Bartolja se tiče manipulacije, medijske resnice, neresnice in tako naprej, nič ni resnično, vse je možno in tako naprej. Skratka, tega časa bolj kot kdajkoli. Skratka, pojem svobode v Severni Koreji, ne, je popolnoma drugačen od pojma svobode v Iranu oziroma v Severni Ameriki in tako naprej. Mislim, to ni nek univerzalen pojem. Ne. To dejansko je odvisen od nekih teh lokalnih paradigm. Ok, ampak mi dva zdaj, tole se snema, jaz sem to objavil na YouTube in na vse te platforme. Mi dva lahko zdaj rečeva, kdo bo to karkoli poslušal. Lahko rečeva seveda karkoli, ampak mislim, da ta platforma, kakor sem se pozanimal, je sicer ena boljših, ne, v Sloveniji, ampak to je še vedno je to prepričevanje že prepričanih, bom rekel. No. Ja, to je mogoče res, ampak se je svoboda govora ali pa svoboda do tega, da te nekdo posluša, ali pa pravica, da te posluša, sta dve ločeni stvari. Ne? Noben ima pravice, da ga poslušajo. Ne? Ja, mislim, se to je... Moraš biti ali zanimiv, ali smiselen. Ali... Jaz se spomnim že v 80-ih letih, ko smo, prišli smo v London in že takrat sem se pogovarjal tam z nekimi lokalnimi, recimo, intelektualci in tako naprej, so mi razložili, ne, da seveda živimo v času prenasičenja informacij. Ne. Mi seveda takrat nismo tega tako doživljali, ker smo izhajali iz drugega sveta, kjer so informacije bile bistveno bolj pomembne. Ne. Pač v Jugoslaviji mi smo informacije črpali na celi črti, kolikor se da, ne samo domače medije, tudi tuje medije. Skratka, slediti nemški, kaj je bilo takrat v Nemčiji, Die Welt in ne vem kaj, te časopise, ne, ali pa francoske medije, mislim, dejansko sem že pozabil te medije imena, ampak takrat so bili to bistveni mediji, ne, ali pa ameriški, ne vem, New York Times, Washington Post in tako naprej. To je takrat nekaj pomeni, ne? Mislim, zdaj pa v teh časih pa seveda smo pa zgubljeni v tej goščavi nekih medijev, ne? Lahko sicer rečemo, verjamemo Guardianu, ampak ni nujno, ne? Odvisno kdo, ja. Ja, odvisno kdo in obstajajo hude kritike tudi v Guardianu, ne? Verjamemo, ne vem, kaj je že ta medij iz Katarja. Al Jazeera? Al Jazeera, ki je v nekem smislu naj bi bila precej objektivna, ampak seveda vemo, da v zadnji stoji nek kapital, ki je sumljivega izvora in tako naprej, ki je problematičen. Skratka, komu zares verjeti v teh časih, ne? Pol pridemo do takšnih medijev, kot je tale vaš podcast, ne? Ki pa je seveda mikromedij v neki popolni goščavi nekih irelevantnih medijev, ne? Jaz ne vem, kdo to, se pravim, to je verjetno medij, ki ga poslušajo, prebirajo pač že prepričani. Jaz mislim, da sodeč po komentarjih ne, no, ampak jaz zelo bomo vse živo. Moram reči, strinjanje in nestrinjanje. Upam, da seveda se lahko strinjajo in ne strinjajo, ni problem. Ja. Je pa vprašanje, koliko ta medij zares doseže neko širšo populacijo. Ne? In tukaj je največji problem, kako praktično komunicirati z neko širšo populacijo. To je največji problem. Ne?
Ja, potem rabiš mogoče diktatorski sistem, da to uveljaviš, ne? Da rečeš, moje sporočilo je pomembno in prisilil bom ljudi, da ga poslušajo. Drugače pa ne razumem, kako. Kar ste izjavil, ne, je v bistvu ena taka res gorka resnica, ne, ampak to je dejansko res. Ampak to nočemo ali hočemo to? Mislim, v tem času je tudi to malo težko, ne, zato ker obstaja seveda ta, vsaj v Sloveniji, ki je, bom rekel, ena bolj recimo demokratičnih, eden bolj demokratičnih prostorov kot na svetu, no, mogoče poleg kakšne skandinavske scene recimo ali pa ni enostavno, ne, tudi ta diktatorski princip v takšnih kontekstih, kot je Slovenija, ne funkcionira, ker vseeno obstajajo pač alternativni mediji, ne, ki so, recimo, hvala Bogu, da obstajajo, ne, vprašanje pa, koliko dejansko ti mediji se pravi, lahko funkcionirajo, koliko dosežejo, kakšno populacijo dosežejo. Ja, koliko populacije in kakšna. Odvisno od namena, ne, tega, ki sporoča stvari, se tudi vaš primer, ne, to bi me zanimalo. Ja. Če si predstavljam, ne, se pravi, človek ima neke vrednote, nekaj se je naučil v življenju, ima neko mnenje in želi prek nekega medija to sporočilo vendati. Jaz se kle poistovetam s tem, pač to je ta medij, zelo je direkten, ni umetniški, a ne. Stvari, o katerih jaz razmišljam, ali pa ljudje, ki me zanimajo in pogovori se objavijo. Ne. Ni tukaj nič res ali pa ne res, saj tako jaz bi rad verjel. Vi imate pa drug medij, ki je pa bolj tak subtilen. In me zanima, kakšno vrednoto želite vi dati med ljudmi, med ljudi, če sploh. Mislim, mi smo v bistvu zato na svetu, da ustvarjamo zmedo. Zares, ne. Okay, ja. Skratka, da dvomimo, da pustimo dvomu, da upravlja svojo funkcijo. Ne. V nekem smislu je dvom ta, ki je vodilo napredka, ali karkoli že, ki je pač nekako, vemo, ne, čemu služi dvom. Tak zelo zenovski pristop se mi zdi, se ne vem, koliko ste se sploh s tem srečali, ne, ampak tak zebanski, provokativen, provociranje, ne, malo zebancije, pa ne povem, kdaj sem resen, kdaj nisem resen, ne, zato da se da odgovornost na tega, ki to konzumira. Ne. Ja, mislim, res je tako, no. Ne bom rekel, da smo zebanski, imamo pa kar nekaj smisla za humor. Mislim, ta projekcija dokumentarnega filma, pa čez pornografija, jaz bi to tako opisal. Ja, mislim, ta propagandni film o Jugoslaviji je bil sicer čisto simpatičen, kot rečeno, ne. Ja, ampak je bil seveda tudi pornografski v neki svoji osnovni funkciji, ne. Pač, je bil tudi simpatičen. Mislim, bil je pač v svoji osnovni funkciji bil pornografski, ne, ker je praktično projiciral neko laž, ki je bila, kako naj rečem, enoplastna, ne, in ki je že kot film je repetiral to isto laž, ne, praktično že kot medij je imel to ponovitveni ponavljanje ene in iste laži, da je Jugoslavija seveda raj na zemlji, ki je, ne, vse v določenih aspektih je mogoče celo bila eden od boljših rajev na zemlji takrat, ne. Seveda pa to ni bila edina resnica in v tem smislu je to bilo potvarjanje resnice. Ne. Skratka, termin svobode je problematičen in se razlikuje v različnih kontekstih, ne, tako kot se tudi pač definicija, ne vem, kaj je to demokracija, v resnici razlikuje, ne. Vse poznamo različne vrste demokracije, ki so bile porazne in tako naprej, ne. Se tudi Nemčija od Hitlerja prišel na oblast preko demokratičnih procesov praktično, ne, in Mussolini in tako naprej. Skratka, tukaj je
Tukaj so male razlike. Ne? Zdaj, diktatura, to, kar ste vi prej omenili, Slovenija je zares premehna, ne? Hvala Bogu za neko resno diktaturo, lahko je samo komedija. No? Lahko je samo, v bistvu, nom rekel tragikomedija, ker tudi je premehna za res tragične dimenzije Slovenija. Ne? In to je po svoje dobro, ne? Ampak kar se tiče medijev, svobode izražanja, komentiranja, ne, na teh javnih medijih, to je katastrofa, ne, ker to je zares, seveda vsi streljajo vse možne komentarje, ki so absolutno irelevantni, ne, nimajo nekakšne teže. Ne. Medtem ko včasih je komentar, ki je bil objavljen v kakšnem nosilnem mediju, ko internet še ni obstajal, recimo v Delu, ne, je imel neko težo. Zdaj pa je dejansko ta razpršenost medijev je prevelika, niti eden od medijev nima neke hude, zares hude teže, ne vem, če lahko tukaj naštevam, ampak pa še zgubljajo moč zdaj. Ne, ja, televizija se niti, še posebej med mlajšimi generacijami, ne spremlja več. Ne. Danes se spremljajo pa socialni mediji in še to v miniaturnem, zares v miniaturnem obsegu. Ne. Kdo bo poslušal dolge analize filozofske, ne glede na to, koliko so relevantne, kakšnega Chomskega recimo. Ne. Vse vemo, on je pameten človek in je eden od teh, ki je res sposoben definirati recimo stanje duha v Ameriki in po svetu in tako naprej. Ne. Ampak on je najbolj dolgočasen filozof, kdo ga bo poslušal, sploh pod mlajše generacije, ki bi nekako morala se vključiti v to, ne. Jaz vidim drugače, zato ker če greva zdaj na YouTube, pa Chomskega poiščeva podcaste, katerih gost, to so milijoni ogledov, ne. Zdaj verjetno to ni res ta mlajša populacija, ki ste imeli vi v mislih. Kako je prišel Trump na oblast? Po kakšni logiki? S čim je Trump prišel na oblast? A zna kdo razložiti ta fenomen, mislim? Ja, so poskusi razlage. Ja, poskusi, ja, ampak mislim, to je lahko, seveda, mislim, ne, če lahko Trump, ne, pa lahko mogoče še kdo, ki je pa mogoče še bolj trumpovski od Trumpa, ne. In to je v takšni državi, kot je seveda Amerika, mislim, je lahko res velik problem, ne. V Sloveniji to niti ni problem, kot sem rekel, je to lahko pač neka komedija, ki je bizarna in tako naprej, ne. Ampak v neki Ameriki pa seveda to lahko sodno za cel svet, ne, vemo. Pri vseh teh intelektualcih, ki spremljajo recimo podcaste in tako naprej, se vse en zgodi, pol na koncu pride nekdo takšen, kot je Trump na oblast, ne. To je res. Kje je tukaj logika, mislim? Verjetno ima neko vrsto energije, to sem veliko razmišljal, a ne? Ja. Ker to tudi vidim pri vaši zgodbi, a ne? Da zna človek maso psihološko analizirati na nekem nivoju in plasirati Jaz mislim, da on ni nek intelektualc v tem ne smislu, intelektualc, ampak intuicijo za reči pravo stvar, da se določena čustva lahko vzbudijo, a ne? To pa je neka vrsta, bi jaz rekel, umetnosti ali pa neke, je sigurno neka lastnost, ki nimajo vsi ljudje, ne? Ja, na energetskem nivoju more biti to res, a ne? Ker to je res velika moč, ki jo ljudje dajo nekomu, a ne? Ja, mislim, mogoče zveni bizarno, ampak verjamem, da je Trump takšen, kot je v nekem smislu projekcija te velike populacije luzerjev, ne, ameriških. On je res v nekem smislu, to je to, kar si ljudje želijo biti, no. Aha, ja. Ampak luzerjev, mislite, zgubili so v tem času, v katerem je svet, pa kam gre svet? Svet jih je pustil zadaj? Ja, mislim, zares je on ta model, ta želja, ne? Velika večina populacije pač vidi, se projicira v Trumpa, v njegov način pač razmišljanja in življenja in tako naprej. Zato je on tudi dvakrat že pač prišel na oblast. In to je dejstvo, ne? In to, mislim, najbolj zanimivo dejstvo je, da ga tudi revni seveda volijo, ne? In
in tisti, ki so najbolj ogroženi od njega samega. Ne. Ja, tisti, s katerim nima nič skupnega, ampak vseeno ima moč nad njimi. Ne? To je fascinantno dejstvo in je, mislim, ga je težko razložiti. Ne. Skratka, anyway, kje smo stali? Ne, se gremo lahko tudi malo na religijo, ker to je tudi neka vrsta energije, ki je ljudi uspela prisesati nase, z nekim lahko obljubami ali pa nekim takim pogledom na svet, kjer ni bilo alternative, kaj je smisel življenja. Ne? Mislim, religija je zares tudi politična organizacija v osnovi, ne, ki je funkcionirala v večjem delu zgodovine kot pač politična moč, kot tista, ki ima moč obvladovati seveda ljudi, ne glede na to, da je mogoče originalno imela kakšne druge intence. Ne. Bila je tudi, seveda, predstavlja je tudi ekonomsko organizacijo družbe in tudi v nekem smislu je imela neko funkcijo, tudi razsvetljensko funkcijo, odvisno pač v katerem kontekstu. Ne. Spet ne obstaja neka definicija religije, ki bi bila veljavna za religijo kot takšno po vsem svetu. Ne. Religija je bila tudi precej duhovita, no, mislim, če gledamo budizem in ali pa zelo pragmatična, če gledamo seveda, ne vem, islam in tako naprej. Ne. Kako se vam pa zdi nevarnost z tega vidika, da zgublja moč, pa te ideje nekako usihajo, sploh med mladimi, in se mi zdi, da ta tendenca potem, da častim nekaj, kar je večje od mene, se usmerja, tako jaz vidim, na Taylor Swift recimo, ne, ali pa na ikone, ki so na odru, ali pa so na družbenih omrežjih, ali so v reality šovih, znane ljudi, ki imajo veliko socialnega kapitala, pa neke skorda nadnaravne sposobnosti, a ne? Tako, ko poslušam mlade, kako govorijo o Taylor Swift ali pa njihovih idolih, a ne? Je prav tako čaščenje božanskega. Ne? No, sem Taylor Swift recimo ni imela toliko moči, da bi spremenila voljo volivcev v Ameriki, ne glede na to, da je odločno nastopila proti Trumpu. Ne. Skratka, ker verjetno njena populacija je že bila prepričana, da proti Trumpu verjetno. Tudi to, ampak tudi ne hod na volitve, ne. Tudi to je velik problem. Ne. Mislim, jaz mislim, da je religija seveda še vedno kot nekakšna fasada, politična še vedno, seveda, da ima določeno moč, socialno moč, odvisno od okolja, ampak vidimo, kaj se dogaja na Hrvaškem, recimo, ker je seveda religija izredno močna, ne, tudi na Poljskem, tudi v Sloveniji za nečase je v nekem smislu ponovno spet relevantna in močna. Ne, ne gre toliko za samo vsebino te religije, ampak gre v bistvu za simbol, ki ga predstavlja pripadnost, recimo, političnemu konceptu religije, ne, ki pa seveda je izkoriščan v določenih kontekstih, vedno znova, ne. Se obstaja tudi v času druge svetovne vojne, vemo, da je že samo v Sloveniji je cerkev bila tudi v nekem smislu razdeljena, ne. Vemo recimo iz primera samostana Pleterje, ne, da je v enem delu pleterskega samostana so bili v bistvu so skrbeli za partizane, v drugem delu pleterskega samostana istočasno so pa belogardisti imeli svojo postojanko in tako naprej. Ne. Tega je bilo precej te razdeljenosti, ne, v zgodovini, ne. Tudi religija, skratka, ni samo črno-bela, ni upravljala samo, bom rekel, negativne vloge. Ne. Tako da tukaj treba biti previden, po mojem mnenju. No. Ste drug človek, ki je bil v Severni Koreji, ki ga jaz poznam, pa me zanima ta zgodba. Kjer pa je prvo?
Sodelavci bil iz Pekinga, so šli v bistvu tja z neko agencijo, drugače tako ne moreš iti, ne. Pak ja, to mi je bilo vedno fascinantno, zanimiva mi je bila tudi odločitev, da je šel. Kad se glih v religiji pogovarjava, ne, tam je tudi nek tak aspekt, se mi zdi, da tega. Čaščenja. Čaščenje, seveda, tam je seveda Kim Jong-un predstavlja božanstvo. Pa oni dejansko verjamejo v te zgodbe o njemu. Mislim, se to je tudi Stalin praktično samega sebi predstavljal kot božanstvo, ne, in tudi Trump počne praktično zares isto. Mislim, Severna Koreja je poseben primer. Ne. Jaz sem bil tam nažalost samo slabih 10 dni, ampak sem dobil neko predstavo o tem, ki je verjetno kar radikalno drugačna od tega, kar obstaja. Te interpretacije, kakršna obstaja, in sem dobil tudi neko potrditev pozneje, ker sem iskal neke tekste nemških diplomatov, ki so tam službovali, ki so v bistvu izpostavili podobno skepso, no, kot sem jaz doživel. Skratka, Severna Koreja je nek funkcionalen problem geostrateške razdelitve oziroma geostrateških interesov dveh velesil. Na eni strani imamo Kitajsko, na drugi strani je pa seveda Amerika, ne? Ta geostrateški spor obstaja od druge svetovne, verjetno tudi že odprej, ne, v času kolonializma, ampak ta konkreten spor med Ameriko in Kitajsko obstaja od druge svetovne vojne naprej. V drugi svetovni vojni je bil Korejski polotok, ki je bil prej nekako eksploatiran strani Japoncev, ne, in to krvavo eksploatiran, je bil razdeljen med Južno in Severno Korejo. Na južni strani so se nekako spostavili Američani, takrat še ne takoj po vojni, ne, ampak bila je pa ta razdelitev, ta deal med Rusijo in med Ameriko, ne, da se Koreja razdeli. Takrat Kitajska niti še ni bila tako pomembna, ampak bolj Rusija, ki se tudi seveda stika z Severno Korejo, ne. In Kim Il-sung je bil bolj proizvod sovjetske revolucije oziroma Stalina kot pa Kitajske, ne, na samem začetku, ko je prišel na oblast, ampak pozneje, ne, ker se je odločil, da bo združil obe dve državi, oba dva ozemlja v eno državo, ne, prišlo do te znamenite pač korejske vojne. In Severna Koreja je seveda takrat pač nekako šla v to bitko z južnokorejskimi, kaj so bili pač neki nacionalisti ali... Ja, skratka, šli so v združitev polotoka, ne, v eno državo, kar je še vedno tudi njihova neka želja, ne. Komunistično v bistvu. Ja, no, vse je pač komunistično, ali pa karkoli že, takrat je bila to komunistična, ne. In ko so že dejansko skoraj prišli do tega, da bi osvojili cel polotok, ne, in pripojili Južno Korejo severni oziroma sestavljeno enotno državo, ne, so se seveda Američani vmešali, takrat so hoteli tretjič vršiti atomsko bombo, so se vmešali in so potisnili Severne Korejce spet gor na sever, in na kar so se vmešali pa Kitajci, ne, in so pomagali pač Korejcem, in na koncu je bil prišel seveda spet do tega kompromisa, da se meja postavi na kaj že, 45 ali 55, 45 paralela, ali kaj je že. Pač meja tem, kjer je danes, ne, ki je bila tudi originalno že prej postavljena zares, ne, in podpisan je bil
sporazum oziroma prekinitev ognja. Severna Koreja je formalno še vedno v vojni z Ameriko. Skratka, in takrat so Severnoameričani inštalirali svojo vojsko v Južni Ameriki, ne, močno bazo. In ta močna baza je seveda ena od teh 350 ali koliko baz, ki jih ima Amerika postavljenih okoli Kitajske, ne, dobesedno. To je ena močnejših baz, ne. In seveda Severna Koreja je nekakšna tampon cona med Kitajsko in ameriško vojsko. Ne. Zdaj, ta tampon cona 24 milijonov ljudi, približno, ne, živi v veliki meri pod to kupolo iz filma Truman Show, ne. Zdaj, razlog, zakaj je tako, ne, teh razlogov je več, ampak dejstvo je, da ta vladavina Kim Il-sunga in Kim Jong-ila najprej in pol Kim Jong-una, ne, seveda se razlikuje v odtenkih, ne. Kim Il-sung je bil pač ta resnični nek njihov lider, tako kot Stalin v Sovjetski zvezi, ne. In pol naprej, da ta prenos oblasti, ne, Kim Jong-ila seveda je bil nekako izsiljen prenos, on ni bil nek lider hud, ne. Njega je bolj zanimal film in umetnost in tako naprej, ampak seveda je bil prisiljen igrati to svojo vlogo, ne. In potem se je pa ta sistem v osnovi vzpostavil, ne. In zdaj se tega sistema držijo, zato je prišel na vrsto tudi Kim Jong-un, ne, po sili razmer, njega so malo prisilili, on je bil tam študent v Švici prej in skratka, enostavno so ga na silo montirali na to pozicijo, ne, njega ni zanimalo kaj dost, razen pač ameriške košarke, zato je tudi Dennis Rodman prišel tja z kompletno ekipo in tako naprej, ne. Ampak zdaj pač mora igrati to svojo vlogo, ne, ker če jo ne bi igral, ne, bi verjetno ga doletela podobna usoda kot njegovega polbrata, ne, ki so ga seveda pač, ki se je odrekel prestola in so ga po hitrem postopku pač anulirali. In ta politika v Severni Koreji je zanimiva. Moje mnenje je seveda, da Kim Jong-un nima kompletne oblasti v svojih rokah, da pač on igra, da on je mogoče zapornik številka 1 v tej neki svoji imaginarni državi, ne. Sprav so za njim še ljudje, ki v bistvu vodijo to. Mislim, to je klanovska družba, klanovsko razdeljena. Njihova ekonomija prakticira preko mafijskih poslov, ki jih imajo v rokah v glavnem, pač jaz verjamem, čeprav nimam dokazov za to, ampak predvsem kitajska mafija, ne. In tudi v bistvu so to državljani z orožjem, oni so nekak poligon, ki ga seveda Kitajska izkorišča in tudi hrani in tako naprej, ne. Severna Koreja je revna država, izredno revna in oni nimajo, mislim, resničnih kapacitet za gradnjo vsega tega orožja in tako naprej, ne. Obstaja neka nomenklatura, neka recimo privilegiran sloj ljudi med temi 24 milijoni in to so v glavnem ti, ki živijo v Pjongjangu, ne, v glavnem mestu, ki je pač glavno mesto celo za nečase cveti, ampak to je približno 2 milijona ljudi, tisti, ki tam živijo, dejansko živijo v nekih boljših razmerah, ne. Seveda ostalih 22 milijonov, ki je tam razseljenih po vseh možnih vseh, ki ne izgledajo prav dobro, in pa po teh drugih mestih, ne. A ste šli tudi ven iz Pjongjanga? Ja, smo šli, ja. No, anyway, obstaja seveda ta neka težnja po združitvi, ampak ni v interesu nikogar, zares, resnic, ja, je
generalni interes, ampak v resnici pa ni v interesu nikogar. Južna Koreja se boji, da bi morala plačati preveč denarja, da Severno Korejo postavi v to neko funkcionalno kapitalistično državo. Kitajci seveda si ne želijo imeti ameriške vojske na svoji meji, neposredno. Ne. Severna Koreja, tisti, ki so na oblasti, ta nomenklatura si ne želi izgubiti svojih pozicij, ne, ki so pač ugodne, in tudi si ne želijo iti v zapor, ne, zaradi pač terorja, ki ga recimo zganjajo nad svojim narodom. Ne. Skratka, v resnici ni neke želje, da bi se to res zgodilo. Je želja, ampak tudi ni. Mislim pa, da moje mnenje je, zdaj lahko se seveda tudi motim, ampak jaz sem dobil podobne potrditev, da je mogoče res tako, ko sem bral pač tekst nekega nemškega diplomata, ki je tam služil. Mislim, da Kim Jong-un zares predstavlja to neko pozitivno figuro. On ima en del oblasti, ne, in si jo tudi mogoče širi, ampak proti njemu obstajajo še druge klike, ki obvladujejo seveda druge pozicije, ne, ampak on tudi igra pač to neko vlogo, ki je konsenzualno sprejeta, ne, zato da je mir v raju. Ne. Mislim pa, da se on iskreno trudi, da bi spremenil stvar na boljše. In ta njegova sestra, da se mi tudi zdi v bistvu precej zanimiva figura. In je tudi spremenil marsikaj na boljše, ne, v tem nekem socialnem smislu. Pač gradnja nekih novih, ne vem, stanovanj, zabavišč, ne vem, česa, vse živo, smučišč in kaj vem kaj. Čeprav je to seveda še vedno, predvsem za to nomenklaturo, ne. Ampak v nekem smislu se on trudi, da ne, bil je tudi na Kitajskem, poznamo one dogovore s Trumpom, in predno je prišlo do teh dogovorov s Trumpom, je Kim Jong-un seveda mogel biti zeleno luč najprej z kitajske strani, in oni so mu dali zeleno luč takrat, ne, so rekli, ok, pej ti se dogovarjati, če želiš, ne, ampak seveda obstaja samo en pogoj, predno se eventualno zgodi združitev, ne, Severne in Južne Amerike, ne, v katero tak Kitajci ne verjamejo, da bo prišlo do nje, ampak takrat je bila ena takšna situacija, ki je tudi predsednik in vlada v Južni Koreji je bila takrat recimo precej liberalna in naklonjena eventualno komunikaciji o možni združitvi in tako naprej. Ne vem, kaj je bil takrat južnokorejski Kim Jong-un ali ne vem, kaj je bil predsednik. In to je bilo takrat v času olimpijskih iger, ki so celo skupno nastopali. Ne? Anyway, in Kim Jong-un je takrat dobil zeleno luč strani Kitajcev in je šel in je prepričal Trumpa v srečanja. Ne? Mislim, da sta se ne 2-krat ali 3-krat dobila. Ne? Ampak seveda spi. Trump je jaz mislim, da on dvomim, da je sploh najprej vedel za to, kako je seveda takrat pomembna ta vojaška baza kakšen pomen ima kakšni so sploh geostrateški interesi Amerike. Se on tukaj je precej, bom rekel, zanimiv, ne. Mislim, on s novim gre vojska, tudi malo neživce, ne. On bi raje delal te neke ekonomske dile. Če bi se le dal, ne, njega, v bistvu tukaj on doživi pravo strast, ne, kako pač nekomu nekako ukraditi te dragocene zemljine, ne, in tako naprej, to, kar je pač dela za Ukrajino in z raznimi ostalimi državami tudi. Skratka, zato je prišlo takrat do tega srečanja 2-krat ali 3-krat ali kolikrat, ne. Ampak seveda to je bilo premalo časa, da bi se ona dva karkoli dogovorila, ne.
In skratka, in te debate so padle v vodo, naknadno. No. Zdaj so pa, mislim, da Severna Korejci zelo na tem, vmes je bila neka precej negativna nastrojena vlada v Južni Koreji proti Severni. Skratka, in takrat je prišel spet do teh nekih vojn medijskih in ne vem, oni so z Južne Koreje so pošiljali na severno balone z vsebinami, ne vem, južnokorejskih filmov in K-popa in tako naprej, ne, propagande, kar je nekaj najhujšega, kar se lahko pač zgodi, ne, za Severne Korejce. Severnokorejci so pa pošiljali nazaj, pa menda smeti, tone smeti z baloni in tako naprej. Skratka, imajo neko duhovito vojskovanje, ne, pri vsej celi tej stvari, tem rožljanjem z orožjem. Severna Koreja zares nikoli ni, saj po korejski vojni seveda ni napadla nikogar, ne, v resnici, ne. Kar je zanimivo, no. Za razliko od, ne vem, Amerike, ne. Kakšna je pa bila izkušnja, ko ste šli tja? Mislim, kot rečeno, to je pač... Pa koncert, kako je to zgledal, mislim? Obstaja film o tem, no. Aha, okay. Liberation Day, o tem našem obisku in koncertu. Mi smo takrat se odločili, da jim bomo igrali skladbe iz filma Sound of Music, ne, ki je tak zanimiv film v kontekstu Severne Koreje, zato, ker so oni poznali ta film, ker ga menda uporabljajo tudi za učenje angleščine. In ker je film o glasbi, o teoriji glasbe in tako naprej, oni so obsedeni z glasbo. Predvsem ta glasba mora biti pompozna, entuzijastična, skoraj da agresivna. No. Mi smo jim bili premalo agresivni in so zahtevali več ritma in vsega skupaj. So bili malo razočarani nad tem, kar so slišali. Premalo je bilo to, kar smo jim dali. Ne. Ampak ne glede na to, je koncert seveda pol na koncu uspel. Čeprav so pač nas neki cenzurirali in tako. Publiko je sestavljala v glavnem samo ta neka elita iz glasbene scene in gledališke scene, ta neka, tam se karte ne prodajajo in so enostavno povabili neke umetnike ali kaj? Ja, neke te glasbenike in tako naprej, ne, da morajo priti pogledati to znamenito skupino iz Evrope, iz zahodne Evrope, whatever, ne vem, kako so nas predstavili, ampak in to je prenašala tudi televizija njihova in so bili tudi zelo pozitivni odzivi v tem njihovem glavnem, centralnem časopisu, kar so seveda morali biti, ne. Kaj več se vidi pa na filmu, no. Kar zabavno. Ja, zanimivo. Bili so tudi diplomati, vsi tuji diplomati, ambasadori tujih držav, tisti, ki so inštalirani v Severni Koreji. Slovenija ni dovolila našim diplomatom, da bi bili prisotni, ki itak ni nobenega v Severni Koreji, ampak so, ne glede na to, je prišli par diplomatov iz Kitajske takrat na svojo roko, slovenskih. Bili so, skratka, ne vem, tudi sirski ambasador, palestinski ambasador, se mi zdi, sirski se je menda pritoževal, ali celo palestinski, da je koncert preveč bučen, does this have to be so loud, mislim, in tako naprej. A opremo ste pa tam dobili, ali ste sabo prinesli? Ne, tam smo dobili večino. Pa kakšna pa je bila to oprema? Normalno. Kakšne stvari so bile čisto okej, no. Kakšne je bilo pa malo bolj tako problematično. Ampak smo kar nekako sestavili. Kaj ste pa 10 dni delali tam? Priprave so bile? Oni so nas tudi, v bistvu so nas vozili naokoli, ne. Pokazali pač par teh svojih klasičnih punktov, tisto, kar mora vsak videti. Peljali so nas tudi na mejo z Južno Korejo, na ta demilitarizirano območje, DMZ, ki je bilo res izjemno urejeno, z razliko od ostalega dela države. Ne. In skratka, pač prakticirajo propagando konstantno, ne. Konstantno propagando, ki jo seveda pač lahko vzameš malo z rezervo, večinoma, ne, jo vzameš z rezervo, ampak funkcionira. Ne. In
zabavna izkušnja, no? Kaj ne rečem, poučna, zabavna, duhovita. In po drugi strani seveda se sprašuješ, mislim, ker ljudje srečuješ vse en kupenih ljudi, ne? In je zdaj nihče ti ne da kakšne informacije o tem, da bi izrazil kakšno skepso o svoji državi, ne? Niti približno ni tega, ampak so čisto prijazni drugače, lahko se z njim pogovarjaš, z vsakim, ki priješ v kontakt z njim. Ne. Pa govorijo angleško? Dosti jih govori angleško, ja, velikih, ne, no, ampak neki pa ker imajo, mislim, da se učijo angleški jezik v šoli in zelo so prijazni, tudi, mislim, v resnicno. Ampak rahlo zadržani do tujcev. Ja. Tujci so kao malo nevaren element, ne? In jih pač držijo na neki distanci. No? Zdaj, težko je zares vedeti, koliko oni sploh poznajo in koliko vejo, ne? Koliko ne. Ampak se pravi, tisti, ki vejo, dobro skrivajo, ne? Verjetno pa večina sploh pač ne ve, kaj se dogaja naokoli, čeprav menda, ker precej spremljajo te neke južnokorejsko televizijo in tako naprej. Tisti, ki to uspejo loviti, ne. Imajo nek svoj internet, ki je zaprt. Intranet. Ja, ampak se pravi, težko je definirati, koliko res poznajo, ne. Zdaj, določeni potujejo ven, grejo iz Severne Koreje, recimo ti vodiči naši, ne. To so bili malo po svetu in tako naprej, vidijo pač ostali del sveta. Ampak ne glede na to, oni so dosti privilegirani in se vzdržujejo komentarjev, ne. Zdaj, ne vem, lahko pa seveda, da večina ljudi ne pozna drugega življenja kot tega, ki ga živijo in po tej logiki je to življenje lahko tudi čisto sprejemljivo, ne. Ja, nimaš stvari za primerjati in potem je to zelo bolj enostavno. Tako. Ja. Jaz bi rad bil spoštljiv do vašega časa, pa rad bi se vam zahvalil, no, za tale pogovor. Pa za vse, kar ste, pa boste še ustvarjali, no. Se mi zdi, da je to ful pomembno za našo človeštvo ali pa ta eksperiment, ki ga delamo, no. Kakšen eksperiment? Človeštva. Raziskujemo življenje. Ja, vsi smo v tem, v velikem eksperimentu življenja. Ivan, hvala. Hvala vam.